Magnet privlači snovi, ki imajo magnetne lastnosti, to so na primer elementi železo, nikel in kobalt. Železno cev bi torej z magnetom zlahka našli. To velja tudi za jekleni žebelj, saj je jeklo zlitina, ki jo večinoma sestavlja železo. Vendar evrski kovanci za 1, 2 ali 5 centov, ki jim pravimo bakreni, niso narejeni zgolj iz bakra, temveč iz jekla, z bakrom pa so le prevlečeni. Z magnetom tako ne boste mogli odkriti le svinčene krogle, saj svinec ni magneten.